A, poglega, poglega, na tancega, da bi viš prvačno od enega kmeta. Dobar je, te pa na zdravite. To je pa sam zdravje. Posod piše, da imajo medvedi najrajš med, ampak to sploh ni res. V resnici imajo najrajš ribe. Večina medvedov je ribe surove. Jožef pa je bil prvi, ki si je ribe spekel. In kadar se je najedel pečenih rib, je bil zmeri zelo zadovoljen. Takrat je v svojem brlogu zaprl vrata in zapel. In kadar je pel iz srca, ni hotel, da bi ga kdo slišal. Ker njegovo srce je bilo veliko, tako medvedje, največje v gozdu. In kadar poje veliko srce, kadar poje zelo zares, se zgodi, da Jožef uide kakšna solza. Jožef malo zajokca. Takrat ne mara poslušalcev. Nobenga. Se je, kadar brunda tiste vesele, kadar se sprehaja po gozdu, ka ne moče ga kdo posluša. Ampak tiste iz srca poje na samem. In gorje mu, če ga to kdaj presenet. Jutr pride oči po tebe v šolo. Ali pa Varja, ti všeč Varja? Ja, zelo dobro zna risati. A res? Lahko noč, gospodična. Lahko noč.